Dobar dan, izvolite naprej. Sem Rok Ravnikar, družinski zdravnik iz zdravstvenega doma Kamnik, sicer pa tudi predsednik odbora za osnovno zdravstvo in podpredsednik zdravniške zbornice Slovenije. Letošnje leto je bilo za zdravnika zagotovo pestro, naporno, intenzivno. Na prvi pogled negativno, a hkrati pa vidim tudi izredno odzivnost kolegic in kolegov zdravnikov, zobozdravnikov. Veliko več kot včasih se jih vključuje v debato, izraža svoje stališče. Vse to pa navdaja z optimizmom, veseljem, ker le tako bomo uspeli v naslednjem letu, ko pa si želim, da vsa ta poglavja zapremo uspešno v dobrobit predvsem pacientom in pa tudi za naše lažje vsakdanje delo.